Lepo pozdravljeni. V gospodarski zbornici Dolenjske in Bele krajine dajo velik poudarek razvoju inovacijske kulture v gospodarskih družbah ter visokošolskih organizacijah v regiji. Zato že 15 let objavljajo razpis za inovacije ter na dnevu inovativnosti podeljujejo priznanja in nagrade inovatorjem Dolenjske in Bele krajine. Spoznajmo torej letošnje najboljše inovacije po mnenju sedemčlanske strokovne komisije. Smo v času nenehnih sprememb tako na poslovnem kot geopolitičnem področju, kar močno občuti tudi gospodarstvo Dolenjske in Bele krajine. V tem zahtevnem obdobju vlaganja v raziskave, razvoj in inovacije ostajajo ključna za obstoj in nadaljni razvoj gospodarskih družb in podjetnikov, so na otocu poudarili dolenjski in belokranjski gospodarstveniki. Enostavno podjetja, ki vlagajo v področje razvoja in inovacij, imajo prednost na trgu, prednost tudi v dobaviteljskih verigah in ocenjujemo, da če gledamo nazaj 10-15 let, dejansko podjetja, ki so prejemniki naših nagrad in priznanj, so še vedno tukaj, so v odlični kondiciji, kljub res, se pravim, v teh 15 letih, najprej prva kriza, zdaj že druga, ampak brez tega področja raziskav, razvoja inovacij, sigurno ne bi bili kot regija, kot podjetje tako uspešni. Razvoj novih tehnologij, skrajševanje življenjskega cikla izdelkov in naraščajoča globalna konkurenca povečujejo pomen inovacij tako za prihodnjo rast podjetij, kot za njihovo preživetje na dolgi rok. Ključno je, tako Kordiš, da se na razpis za inovacije vsako leto prijavljajo tudi nova podjetja. To kaže, da tisto, kar že leto želimo dvigniti inovacijsko kulturo v naši regiji na višji nivo in s tem omogočiti tudi zaposlitev mladim v teh podjetjih, da se to ta usmeritev izkazala kot pravilna. Na razpis za najboljše inovacije gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine 2022 je prispelo 26 inovacijskih predlogov, ki so jih pripravili inovatorji iz 13 podjetij, dveh fakultet in javnega zavoda. Podelili so kar 11 zlatih, 13 srebrnih in bronasto priznanje. Ocenjene so pač na podlagi strokovnih ocen komisije, ampak sam izplen števila zlatih pove, da so v tem bazenu, v tej regiji gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine prijavljene inovacije res na enem zelo, zelo, zelo visokem nivoju. Vsaka inovacija je za inovatorja posebna, je njegov izdelek, ampak zlate so pa tiste, ki pomenijo preboj na trgu in to predvsem globalno, ne samo gledano v Sloveniji. Inovacije delijo na pet vrst. Lahko so produktne, lahko so procesne, lahko so trženske, lahko so inovacije, ki vplivajo tudi na samo družbeno okolje. Se pravi, to je nek kor tega področja, kje jih lahko ločim. Predvsem, ker izhajamo iz okolja, iz regije, ki je industrijsko zelo močna, je teh seveda procesnih in produktnih največ. Razlikujejo pa se seveda tudi po lesku. Tokratni prejemniki zlatih priznanj so podjetja Krka, TPV Automotive, Adria Dom iz Krapijo, Hip, Motuli, knjižnica Mira na Jarca Novo mesto in razvojni center Novo mesto. Krka je med inovativnimi podjetji vselej večkratna nagrajenka. Letos je osvojila 3 zlate in 4 srebrna priznanja. Ja, v farmacevtski industriji so inovacije eno od najpomembnejših gibal razvoja. Inovacija sama seveda ni dovolj. Treba jo je prenesti v proizvodno, zato je potrebno ustrezno visoko investirati in Krka investira blizu 10% oziroma okoli 10% vrednosti letne prodaje v razvoje raziskave novih izdelkov in tehnologij. In ne nazadnje potrebno je te izdelke pripeljati tudi do kupcev. Njihove inovacije tako Rotar sledijo ciljem, ki jih imajo kot podjetje pri zadovoljevanju potreb njihovih kupcev, bolnikov, zdravnikov, farmacevtov in drugih. Zato so naše inovacije tudi letos usmerjene tako na področju učinkovin, kakor gotovih farmacevtskih izdelkov, v nove izdelke, v nekaterih primerih pa tudi v izboljševanje obstoječih tehnologij, zato da so skladne z vedno strožjimi zahtevami na področju varstva okolja, potrošnikov in ne nazadnje tudi energetske učinkovitosti.
TPV Automotive je ponosni lastnik 2 zlatih in 3 srebrnih priznanj za inovacije 2022. Tle dejansko se pomerimo v malo širše konkurenci, da dejansko dobimo potrditev ne samo od kupcev, ki recimo našo inovativnost potrjujejo, ampak tudi v tem lokalnem okolju je dobro, da se vidi, da dejansko smo inovativni. Po ene strani je to fajn, da pač je kot reklama za podjetje, po drugi strani pa tudi za pridobivanje mladih kadrov, ki so recimo da željni nekih uspehov, da vidijo, da dejansko v tem našem okolje, ki smo, lahko narediš inovacijo, ki se vozi globalno po celom svetu. Ne. In to jim vsekakor dobro uspeva. Ta naša se definitivno vozila se bo v 40% izdelanih BMW-jev. Tle gre za kompleten razvoj od koncepta do same velikoserijske proizvodne za roko, ki nosi zadnje kolo na manjših, se pravi, teh malih serijah BMW-jev. To se je v bistvu začelo že leta 16, kjer je takrat je BMW razpisal natečaj za koncept za neko revolucijo, evolucijo obstoječe roke. Mi smo bili v bistvu poklicani, pozvani v ta natečaj. Na tem natečaju smo zmagali in tako so nam potem odprle možnosti naprej za serijski razvoj, potem pa še s konkurenčno ceno same izdelave, tudi za samo serijsko proizvodno tega izdelka. Pri tej inovaciji poudarja gre dejansko za pridobitev enega največjih poslov v avtomobilski dobaviteljski industriji pri nas. Mi smo v bistvu na račun tega zgradili celo novo tovarno, imela 250 robotov, ogromno novih delovnih mest, tudi teh v bistvu više zahtevnih, ker dejansko oprema je zelo zahtevna, se pravi roboti, sami taki napredna tehnologija, tako da ja, v več pogledih je to zelo pomembna inovacija. Vsaka inovacija je plod timskega dela, poudarja Boštjan Piletič, ki je tudi predstavil eno od inovacij TPV Automotive. Gre pa za tehnološko izboljšavo, tehnološko inovacijo in v bistvu ta inovacija kot taka povezuje skupek manjših inovacij. Tako da iz delčka manjših inovacij je sestavljena potem ta kompletna, bi rekel, proizvodna linija. Ta inovacija je že zaživela, dodana vrednost je v smislu sledljivosti izdelkov, bistveno izboljšanje ergonomije, izboljšanih ekonomskih rezultatov, ki se odražajo v prihranki enega operaterja na izmeno in pa tudi izboljšanje same ponovljivosti in kakovosti izdelka. Inoviranje in ustvarjalnost sta ključnega pomena tudi za belokranjsko Adrio Dom. Pravimo, da imamo to zapisano že v genih. Radi imamo spremembe, samo tako lahko obstanemo na trgu. Še več se razvijamo in smo tudi nekako kreator trendov. Letošnja inovacija, modularna mobilna bivalna enota za celoletno bivanje, ima posebno vrednost, nadaljuje. Ko smo izgubili v času COVID-a glavnino tedanjega trga, smo uspeli z razvojem novih produktov prodreti na severne trge, se pravi severne Evrope in srednje Evrope, se pravi za celinsko bivanje in si na ta način zagotoviti nadaljno rast in vsekakor tudi odskočno desko za nadaljno uspešnost podjetja. Zelo inovativni so tudi v Šentjernejski dolini. V Iskri Pio so letošnjo zlato inovacijo ustvarjali leto dni. Za leto smo želeli predstaviti Pio Pinch zvezno doziranje, ki predstavlja sicer veliko novost na področju, kamor smo to pripeljali, predvsem iz vidika natančnosti, pa se pravi možnosti doziranja krhkih materialov. Sama inovacija je bila razvita za tablete, da so jo pa implementirati tudi v ostale sisteme, kjer gre za doziranje krhkih sistemov. Kot podarja Hosta, jih trg spodbudi oziroma kar prisili k temu, da ustvarjajo uporabne inovacije. Kupec, s svojimi željami, je polje idej vedno in mi se moramo potem vedno prilagajati. Načeloma je vključen širši tim, razvojni tim projektiranja, to je 30 in več inženirjev. Niso pa samo inženirji tisti, ki inovirajo, vsak izmed zaposlenih lahko z neko zanimivo idejo nekomu drugemu odpre področje, ki da neko končno rešitev in je lahko bistveno boljše od obstoječega.
Novomeški razvojni center je na razpisu sodeloval drugič in letos prejel zlato priznanje za laboratorij za tovarne prihodnosti Laptop. Naslavlja tako imenovano družbeno inovacijo, se pravi inovacijo, ko nekaj spremenimo v družbi, da družba jutri živi bolje, kot je živela včeraj. Laptop je pravi odgovor za to. Dejstvo je, da je ogromen primanjkljaj tehnično podkovanega kadra, se pravi digitalnih strokovnjakov, in da bo ta primanjkljaj čez 10 let še bistveno večji. In odgovor na to smo poiskali tudi v Laptopu, ki na nek način združuje tako dijake, študente, raziskovalno sfero, izobraževalno sfero podjetja, da skupaj v sodelovanju v bistvu skrbimo za promocijo teh novih znanj, za razvoj visokotehnoloških podjetij, za bom rekel, pretakanje teh vsebin, teh veden in za sodelovanje, tako da bi bili jutri digitalno bolj pismeni in bolj pripravljeni na prihodnost. Med javnimi zavodi je zlato priznanje za svojo inovacijo, pametno omaro za 24-urno izposojo naročenega knjižnega gradiva prejela knjižnica Mirana Jarca. Seveda, tukaj govorimo o dveh različnih potrebah. Zdaj, potreba, zakaj sploh inovirati in zakaj pač potreba potem se nekako začeti povezovati z gospodarstvom. Potreba po inoviranju knjižnice, predvsem splošne knjižnice, smo v eni taki krizi identitete in iščemo na kakšen način in kako na neke nove pristope, pristope do uporabnikov in produkt, ki ga imamo, je špica in, kako že rečejo, glavico na žebljico oziroma žebljico na glavico. In se nam je zdelo prav, da dobimo tudi zunanjo potrditev, da dobimo potrditev gospodarstva, ali gremo v pravo smer. In ta potrditev je prišla tudi pri srebrnih nagrajencih. Leto smo prijavili ta inovacijo dvojni pod. Mi do zdaj dvojnega poda nismo imeli. Smo imeli pač pred pa zadvigneno. Pa let nazaj smo pa to hotel poenotati. Glavno dodano vrednost te inovacije dejansko lažja razpeljava, večje udobje bivanja, ker je več prostora za ostale stvari v stalem avtodomu, pa tudi za samo proizvodno je pa mnogo lažja sestava in tudi sami elementi so bistveno cenejši kot prej. Bivalna enota z inteligentnim upravljanjem bivalnega ugodja in visoko zvočno izoliranostjo pa je srebrna inovacija, ki je plod sodelovanja Trebanjskega Rema in Šentjernejskega Elteka. Mi sodelujemo v bistvu od leta 2016 in sicer na nivoju produktnih inovacij, se pravi na razvoju novih produktov. Tiste, ki so pa za nas še recimo odtenek bolj zanimive, so pa tehnološke inovacije in sicer te nam dajo neke prednosti na trgu, torej da smo lahko konkurenčni v svetu elektronike, ki pa vemo, da je izredno zahteven. Vsako leto vlagamo v raziskave in razvoj več, se zavedamo, da so inovacije niso več neka dodana vrednost podjetij, ampak so nuja za preživetje podjetij na trgu, tako da je to področje, kateremu posvečamo še posebno pozornost v našem podjetju. Smo zelo mlada ekipa, tam povprečna starost je med 30 in 35 let nekje v našem oddelku. Mladi so polni idej in se ni zabat, da ne bi razvoj tekel dalje v našem podjetju. Bronasto priznanje pa so letos izročili Revozu in Fakulteti za industrijski inženiring za integracijo novega tipa vozila v robotsko celico. V tem trenutku je pač avtomobilski trg tak, da ne veš, kaj lahko pričakuješ in nekaj se boš mogel prilagoditi, tako da je nujnost fleksibilnosti, bi rekel, v našem osnovnem opisu dela. V 15 letih je komisija ocenila že prek 300 prijavljenih inovacij. Letošnje so nakazale pozitiven trend na področju makroekonomskega razvoja, vključevanja potreb kupcev in trga, usmerjenosti k pozitivnim vplivom na družbo in okolje, ter tehnološkega razvoja, ki smo mu bili priča v minulem letu. Zato je potrebno poudariti, da smo razvojniki, inovatorji in raziskovalci v industriji pravzaprav v privilegiranem položaju. Zakaj? Zaradi tega, ker poznamo svoje kupce. Mi poznamo naše trge, za katere razvijamo nove izdelke, procese, o katerih potrebah razmišljamo in si vsi skupaj prizadevamo za vzdržno rast, kateri seveda inovacijo ogromno prispevajo.
Letošnji dan inovativnosti je regijska zbornica pripravila v sodelovanju z Gospodarsko zbornico Slovenije, Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo ter Spiritom Slovenija. So pa ob tej priložnosti povabili tudi na okroglo mizo z inovacijami presegamo meje. To za dolenska in belokranska podjetja nedvomno drži. Nadaljujemo pa s turistično obarvano zgodbo. V Sloveniji imamo tri vinorodne dežele, v katerih pridelujemo odlična vina. Dolenci, belokranci in posavci smo ljubitelji dobrega vina in hrane. Za pravo eno gastronomsko doživetje mora vino slediti hrani in nasprotno. Vse to so pred dnevi prikazali v novomeški hiši kulinarike in turizma in tako na najboljši možni način sklenili izobraževanje nove generacije 140 vinskih svetovalcev. Vinorodna dežela Posavje, v katero sodi jugovzhodna Slovenija, je tako bogatejša za novo generacijo somelijejev, ki bodo odslej svojim znanjem gostu lahko svetovali pri izbiri vina. V Posavju imamo že vina od kakovostni do vrhunski. To se pravi, kakovost smo uspeli razviti v veliki meri. Ni pa važno imeti samo kakovost, potrebno je tudi vino prav približati gostu, predstaviti, znati postreči. A postreči vino ne pomeni zgolj natočiti kozarec. Treba je namreč pokazati odnos do vina v gostilni, dodaja. S tem bo gost začutil, da v gostilni vlada spoštovanje do žlahtne kapljice. Želimo dvigniti raven, smo slišali na dogodku v atriju hiše kulinarike v Novem mestu. Zato je pomembno, da vino ustrezno predstavimo, da gostu povemo letnik, vinorodni okoliš in ime vinarja. Če hočemo vino doživeti na pravi način, bi morala takšna praksa v slovenskih gostilnah postati standard. Veliko zanimanje za pridobitev naziva vinski svetovalec ali mednarodno priznano imenovanje somelje je pred dnevi bila potrditev, da si gostinci v vinorodni deželi Posavje želijo v gastronomijo vnesti več kakovosti. Ujemanje vina in hrane je ključno. Vino jed nadgradi, nam prinese zadovoljstvo, še pojasni Julij Nemanič, svetovno priznani enolog. Mi se ne pridemo v gostilno samo nasititi. Želimo uživati in vino nam nadgradi to jed, nas prosti, nam skratka prinese eno veselje, eno zadovoljstvo in če sta kuhar in somelje v odličnih odnosih izbereta vedno, ki jedi pravo vino. Kuharski mojster Robert Gregorčič in somelje Gregor Kren sta ujemanje vina in hrane odlično poustvarila v praksi. Mi v kuhni smo pripravili pa jedi, katere so šle gredo leh k temi vini. In tu je zmeram izziv in kombinacijo in zmeram roko na srči jedi prilagajamo vinu. Kombinacija spajanja hrane in vina je, bomo rekli, kakor je našem človeškemu telesu v srcu kri. Se pravi, eno brez drugega ne gre. S pomočjo dijakov in študentov Grma Novo mesto, Centr biotehnike in turizma, sta poskrbela, da so udeleženci doživeli čudovito eno gastronomsko izkušnjo. Dober krožnik hrane oziroma jedi in temu primerno dobro vino povzpne hrano na višji nivo, na novo raven in v njej bolj uživamo in dopolnjuje vino, tako da lahko še hkrati v tem uživamo, da vidimo, kaj naredi vino hrani in kaj hrana vino. In to je pomemben faktor pri spajanju hrane in vina. Zakaj? Zaradi tega, ker gre se za, če lahko temu rečem, kulinarični užitek oziroma dogodek. In s tem, ko se to dogaja, si gost ustvarja spomine, ki ostanejo, še izpostavi Gregor Kren. Na mladih moramo graditi, jim zaupati ter dati priložnost, je prepričan šef Robert Gregorčič.
Gastronomija postaja vedno bolj pomemben del, sestavni del slovenskega turizma in kadar, katerega ga bomo vzgojili pri nas, z našimi izkušnjami, to, da bomo dal nek napredek, dinamiko, je izredno pomemben. Ne? In recimo, naprimer, današnji dogodek, katerega se je napravil, je v bistvu enkratna priložnost, da to zgodbo razvijemo tako, kot treba v bodoče. Ter da mlade obetavne kadre spodbujamo, da bodo nekoč prevzeli vajeti nadaljnega razvoja dolenskega turizma, še poudari. Opazili smo namreč, da je potrebno na področju gostinstva in turizma vlagati v znanje, v kakovost ponudbe in v razvoj tega segmenta. Zato so s partnerji pripravili model, po katerem bi tudi vinorodna dežela Posavje dobila prve vinske svetovalce, še dodaja. In moram reči, da je v tej ekipi veliko tako gostincev, kot vinarjev in tudi nekaj ljubiteljev vina. Mednja sodi tudi Ana iz Ljubljane, ki se je za izobraževanje odločila iz ljubezni in spoštovanja do vinske kapljice. Vino ima toliko enih skrivnosti in če jih najdeš med ljudmi, ki delijo nekako isto zanimanje in deliš z njimi, potem to zgodbo je lažje. Tako da tudi imam sama vinograd, znam pridelati vino oziroma tudi obožujem vino kot tako in se mi je zdelo, da dobiti neka znanja tako dodatno in potem malo predebatirati s kolegi, se družiti in prenašati to znanje svojim kolegom, prijateljem in pa morda tudi širše, se mi je zdelo enkratna priložnost. In prav to izobraževanje nam da to možnost. Veseličeva, ki vodi svoje gostišče v podzemlju v Beli krajini, je zadovoljna, da je izobraževanje potekalo pri njih. Pridobljeni naziv vinske svetovalke med drugim dojema kot dobro priložnost. Vedno je lepo, da človek pripada neki familiji, neki družini, tako da mi smo veseli, da smo povabljeni za to lepo omizje in da bomo tkali vezi prijateljstva, se izobraževali in ponujali vse te stvari, ki se jih bomo naučili naprej na našim gostom in združevali kvalitetno skupaj tako vina kot kulinariko in nekako to sožitje nadaljevali. Ker nam je zaupana roka kvalitete v smislu, da znamo izbrati kvalitetno vino, kvalitetno sestavino, če lahko temu rečemo. In tukaj medsebojna komunikacija someljeja in kuharja zelo pomembna, saj lahko na podlagi teh debat kuhar uvidi, kako se lahko krožnik izboljša, da bo vino prišlo bolj do izraza in obratno. Seveda pa je najbolj pomembno, da tako kot na tem dogodku danes tukaj izhajamo lokalno, da uporabljamo sestavine, ki izhajajo iz domačega okolja in temu primerno je, da se osredotočamo tudi v prvi vrsti na vino. Iz okolja, kjer izhajamo, da prvo gostu ponudimo to. Tudi na turističnih kmetijah so prepoznali, da je treba dvigniti raven ponudbe vin in s tem tudi kakovost. Sama kmetija v bistvu se nadgrajuje in se povezuje z vinom in svojo lastno kulinariko, ki jo proizvedejo na domu, da se povezuje in naredi v bistvu nekaj zelo dobrega. Zato smo tudi turistične kmetije šle v ta proces, kar se tiče tudi bomo imeli peto jabolko, kar pomeni nadgradnja turističnih kmetij, v bistvu, ki bo povezovala vino in kulinariko, vse kar doma proizvedemo, lahko tudi povežemo z kvalitetnim vinom in dodamo temu dodano vrednost. Gastronomija vse bolj postaja glavni turistični produkt. Za še vidnejše pozicioniranje Slovenije kot gastronomske destinacije pa bodo ključni vrhunsko izobraženi kadri. Za konec pa še na področje ekologije. Ker je tradicionalno aprilsko prireditev ob dnevu zemlje odplaknilo slabo vreme, so tokrat v Novem mestu nagovorili mlade in vse druge, da se trajnostno podajo v novo šolsko leto. Glavni trg je bil tako v objemu osnovnošolcev z več dolenskih šol, ki so prek šolskih delavnic in projektov izvedeli veliko o trajnostnem in okolju prijaznem načinu življenja in svoje novo pridobljeno znanje posredovali naprej.
Jaz se ne vozim v šolo, pač peš hodim v šolo, pa recikliram, pač uporabljam pač, ne vem, določene stvari, ne vem, kakšne vrečke ali kaj takega. Da čim manj uporabljamo te prevozne sredstva, pač tako, ne vem, avtomobile, ampak da se raje vozimo avtobusom ali pa s kolesom ali pa se pač hodimo peš. Naprimer, da mečeš smeti v koš, jih ne mečeš v naravo, pa tudi če vidiš kakšno, lahko pa bereš, tudi če nisi ti vrgo. Da je potrebno ločevati odpadke, da ne porabljamo veliko vode, elektrike, da šparamo stvari. Vsaka od sodelujočih šol se je predstavila z delavnico. Mi predstavljamo pač kako, naprimer, iz kavbojka jih niso več, naprimer so premehne ali pa jih ne moreš več uporabljati, narediš lahko torbice ali pa iz odpadnega blaga, kaj lahko narediš, pač lahko narediš iz voska, lahko za pokrit hrano za zavit. Mi danes predstavljamo trajnostni razvoj. Čez vse leto smo naredili veliko izdelkov na to temo. Delali smo tudi iz odpadnega materiala, na primer iz lesa, pa iz časopisa, papirja. Naredili smo par plakatov, oblekli koši za smeti, da smo vedeli, kako reciklirati. Obiskali smo Cerod, pa veliko stvari. Učencem so pri projektih pomagali mentori na šolah. Danes predstavljamo naše triletno delo. V okviru Erasmus Plus projekta smo se 3 leta ukvarjali s trajnostnim razvojem. Spoznavali smo področja hrano, odpadke, vode, globalno segrevanje, varčevanje z elektriko in z energijo. In smo učence učili in poučevali na način, kako trajnostno delo z vsemi dobrinami, ki nas obkrožajo. In danes pač predstavljamo, kaj smo v tem času, en delček tega, kar smo v tem času naredili in spoznali. Prireditev so skupnimi močmi pripravili Mestna občina Novo mesto, Komunala Novo mesto in Center za ravnanje z odpadki. Letošnje sporočilo zagotovo je varovanje pitne vode in vrčevanje predvsem pitne vode, ker vemo, da pitna voda je namenjena uživanju, ne pa zalivanju in za drugo uporabo. Tako da letos, seveda glede na to, na klimatske spremembe in na splošno situacijo, je bil glavni apel varovanje in vrčevanje pitne vode. Z veseljem že 15 leto sodelujemo na dnevu zemlje, ki je letošnje leto predstavljen tukaj na glavni trg. Zaključna prireditev medletnega truda vseh mentorjev, učencev osnovnih šol, tudi nekaj srednjih šol, z področja med drugim ravnanja z odpadki, iz katere prihajamo, sodelujemo. Lepo je videti vse te nadobudne ideje mladih, na katerih jaz osebno pravim, da stoji svet. Če se zavedamo, da lahko skupaj soprispevamo z pravilnim ravnanjem, z pravilnim odnosom do matere zemlje, da to lahko storimo največ za njo. Mladim so predstavili tudi glavno poslanstvo podjetij. Osnovne dejavnosti so vse okoljsko zelo usmerjene in naravnane, povezane z naravo, se pravi od ločevanja, od ravnanja z odpadki, tako z varovanjem, čiščenjem pitne vode, odpadne vode. Skratka, vse naše dejavnosti so zelo tesno povezane z varovanjem okolja. Z vidika Ceroda, torej podjetja, ki se v tej regiji ukvarja z ravnanjem z mešanimi komunalnimi in biološkimi odpadki, opažamo napredek, ljudje smo bolj zaveščeni, seveda se še vedno najdejo v odpadkih stvari, ki tja ne sodejo. Verjamem, da se lahko še izboljšamo, verjamem pa tudi za novo pridobitvijo, s katero bomo pričeli v prihodnem letu za sortirnico odpadkov, da bomo tudi nadgradili in poskrbeli za še bolj učinkovito ravnanje z odpadki v regiji. V okviru programa Blaženje podnebnih sprememb in prilagajanje nanje so predstavili projekt Novi krog, katerega cilj je vzpostavitev lokalnega krožnega ekosistema s čim širšim krogom aktivnih udeležencev. Mi smo zelo veseli, da se lahko v okviru tega dogodka danes tudi predstavimo kot projekt Novi krog. Novi krog je projekt, ki se ukvarja z podporo k več trajnosti in predvsem k več krožnemu gospodarstvu. In naslavljamo eno tako specifično nišo in sicer menimo, da se
da je možnost spodbuditi več krožnosti tudi prek javnih naročil. Projekt je zanimiv, imamo kar nekaj partnerjev, tako slovenskih kot norveških. Pri projektu želijo pomagati s prenosom znanja ter domačih in mednarodnih izkušenj. Kako učinkovito izvesti krožno javno naročilo, ki bo hkrati cenovno ugodno, praktično, trajnostno in okolju prijazno. Toliko smo strnili v tokratni vdaji. Hvala, ker nas spremljate. Gospodarske vsebine si lahko ogledate tudi na naši spletni strani www.vaskanal.com. Arhiv oddaj Smo dobri gospodarji. Do prihodnega torka, vse dobro in nasvidenje.